dober kuhar je definitivno mlajša oseba, pripravljena na nove izzive, kajti sam poklic je v bistvu vsak dan v novem okolju, pripravljamo nove in drugačne jedi. Dober kuhar mora biti pripravljen se dodatno izobraževati, iskati nova znanja, izkušnje. Odličen kuhar zna sestaviti in pripraviti jedi tako, da kombinacija okusa in videza naredite na gosta nepozaben vtis. Če gost ne ve ali ne bi jedel ali gledal, potem je to prava stvar. V šoli predvsem poudarjamo pridobivanje osnovnih znanj, ki jih lahko dijaki kasneje v življenju uporabijo za nadgradnjo. Zaželeno je, da jih nadgradijo, da pridobivajo nove izkušnje. Specializirajo se lahko za pripravo omak, za pripravo mesnih jedi, sladoledov, izdelkov iz testa, solat in podobno. Po zaključku šole lahko dijak se takoj zaposli. Če je pridobil dovolj ustreznih znanj, lahko najde si tudi zelo dobro službo. Lahko se izobražuje nadalje v službi, doma ali v tujini. Pridobiva na ta način nove izkušnje, kajti vsi vemo, da je dober kuhar v javnosti zelo spoštovana in cenjena oseba. Potrebno je poznati navade in običaje gostov, njihova pričakovanja, včasih celo ujeti željen okus. Da vse to spoznaš, potrebuješ veliko prakse, kako pripravljajo hrano drugje, kakšne tehnike uporabljajo. Obvezna je izmenjava mnenj s kolegi iz tujine, preko revij, interneta, tekmovanj, razstav, sejmov. Kaj lahko še več v tem poklicu kot moje mesto protokolarnega kuharja? Kuham predsedniku, premijeju, njunim gostom, predsednikom, kraljem, kraljicam. Dijaka, kot sta Franc in Primož, prav gotovo odlikuje izjemna sposobnost iskanja harmonije okusov, mladnostni entuzijazem, zagnanost in prepričan sem, da v procesu šolanja lahko pridobita toliko znanja, da se kasneje v življenju razvijata v vrhunske kuharje, ki lahko delata na najzahtevnejših projektih tako doma kot v tujini. Kuharija je meni tako kot punca. Preprosto se zaljubiš vanjo.
Ko sem prišel na to šolo, sem imel veliko svoje domišljije, a profesorje so me naučili, kako jo uporabljati v kuhini. Zato danes tu uživamo, da kuhamo zase ter za druge. Ko skupaj s kolegi zaključimo kuhanje svečanega obroka, ko nam gre vse po planu, ko vsi vložimo del sebe v izvedbo, ko na obrazih natakarjev vidimo zadovoljstvo gostov, potem vemo, da je to to. Izbrali smo pravi poklic in njemu uživamo.